lepo pozdravljeni obiskovalci prireditve osnovne šole Cvetka Golarja. Vljudno vas prosimo, da predstavo pozorno spremljate na svojem sedežu. Ugasnite zvok telefonov, s klepetom pa počakajte do konca predstave. Dvorani ne zapuščajte do konca prireditve, če ni nujno, saj s tem motite tako nastopajoče kot ostale obiskovalke in obiskovalce. Želimo vam obilo kulturnih užitkov. Literarna kritika pravi, da je ob velikih sodobnikih, Župančiču, Murno in Cankarju, hodil povsem svojo pot po kraljestvu polj in gozdov. V svojih pesmih nam približa slovensko vas, kmeta, običaj in človeka kliče nazaj k naravi, ter še več. V njih se zliva človeška, živalska in rastlinska duša v najčistejšo obranost. Prav to bomo danes skušali naslikati ob recitacijah njegovih pesmi. Lep pozdrav vsem obiskovalcem današnje prireditve. Prireditve pred slovenskim kulturnim praznikom, na kateri pa hkrati obeležujemo tudi 60. obletnico naše šole. Danes bomo slišali recital pesmi Cvetka Golarja, ampak ne samo tistih, ki so bile objavljene v njegovih pesniških zbirkah, ampak pri pripravi tega programa so naši ustvarjalci pregledali kar nekaj časopisja iz časa, v katerem je deloval Cvetko Golar. In odkrili so v časopisju, v katerih je Cvetko Golar redno objavljal, kar nekaj pesmi, kar nekaj dragocenih besedil, ki niso bile ubesedene v nobeni od njegovih pesniških zbirk. Imeli jih bomo danes in jih bomo možnost prisluhniti danes. Golarjeve besede so bile tudi zvočne, zato je bilo veliko njegovih pesmi tudi uglasbenih. In glasba je tista, ki vedno spremlja praznovanja. In glasba bo del tudi današnjega programa. Za glasbo pa bodo danes poskrbeli čisto posebni gostje. To so naši nekdani učenci, ki so ravno tako obiskovali našo šolo in so svoje glasbene talente razvijali, šolali so se v Ljubljani, tudi v tujini in s tem pripeljali svoje uspešnost do zlatih sanj. Jaz se jim ob tej priložnosti zahvaljujem, da so se odzvali povabilu na današnjo prireditev
da so si organizirali svoje obveznosti tako, da so lahko danes z nami in da nam bodo popestrili tale večer. Stvarjamem, da nas vse skupaj čaka en lep večer, lep kulturni dogodek in želim vam, da uživate v nastopih.
svitko volen zimski ples. Oj, to je veselje in radostni hrup, tam zunaj na snežni poljani, godala že piskajo, raja že ples, v orjaški tej zimski dvorani. Iz biserov samih zložena so tla, da vse se žari in leskeče, in sonce nebeško sotrinje blešči, in si plesem žarke mameče. Čuj, dejte, čuj pazno, sneženi tam mož, pa svira na sviče ledene, in v besnih vrtincih se burja drvi, zavita v tančice meglene. Vse drevje strmi in začudeno zre, to burno in blazno dimljanje, grohot se oglaša v visokih vrhih in v utlo oholo bučanje. Maksim Gaspari? Ja, kako se nisem prej spomnila. Vsi otroci na njegovih razglednicah izgledajo veseli in nekoliko poredni. Tudi iz Golarjevih pesmi veje neka nagajivost. Kakšno naključje. A veš, da je Maksim Gaspari ilustriral in opremil vse Golarjeve knjige? Mislim, da ste se kar ujemala. Oba se mislita nekoliko hudomušna. Kako pa ti veš toliko o Golarju? To že izvedela pozneje. Zdaj najte glasba za zimlje v dolge sanje. Thank you.
kolar, miška dela zobček, pa odprla se je hiška in na prag stopila miška. Kdo pa se tako smeji? Ali Tončka tukaj ni? Niga, saj ima še Tonček sanj in spanja zvrhan lonček. Naj le Tonček mirno spi, ker skovan še zobček ni. Naj le sanja sladek sen, zobček ni še narejen. In zaprla se je hiška in izginila je miška. Ko naš Tonček v zimki spi, miška zobček naredi. Čari in meh so piha, miška jezno brke piha. Okrog nakla skače škrta, dobe pili s vedrom vrta. Skladbom toče vse skeče, ki skrepuje vse reskeče. Tako vačnica se nista, od zada po poti prista. Ko je zobček narejen, bel kot bise oglajen, takrat Tonček se zbudi, v ustih zobček se blešče.
Po vsej domovini je temperatura nad Evropo minus 20 stopinj Celzija. Veš kot Koroška, da 50 cm novega snega, samo malo. Kdaj pa je ta časopis? Ja, današnji, poglej 2. februar. Podaljšane počitnice. V sredo so na šolo prijeli brzojavko, ki priporoča, da se zimske počitnice podaljšajo. Ja, to bi bilo fino. Ej, pa to je 2. februar leta 1963. Jaz sem ti rekel, da se boš potopila v dolge sanje. Oblečena si tudi primerno. Poglej, tukaj imam še faksimile po jutrišnjega časopisa. Veš, s Karinca si zelo blizu. Glas Gorenjske, sreda 6. februar 1963. Poglej, si to naša šola. Na 600 otrok strate in bližnje okolice bo v ponedeljek prvič stopilo v novo šolsko poslopje. Dela v novem šolskem poslopju se razselijo tudi učitelji. Ko bodo kabineti opremljeni in ko bo na jesen zgrajena štelovarnica, bodo delovni pogoji z najboljši. Vse to pa bo nedolno predvsej vplivalo na večji učni uspeh. Ja, veliko učencev naše šole se je s trudom in uspehi podalo v službo v svoj svet sam. Prav lep dobro večer. Midva s bratom. Midva s bratom Jernejem bo zagrala eno mojo skladbo v škofjološkem narečju, ki govori o tem, da je pravzaprav ljubezni več vrst. Jaz zadnje čase veliko nastopam po šolah in vrtcih, ampak nikjer ne občutim take topline, kot ko stopim v te prostore. Res priznam. Zato se večkrat po dnevi in po noči sprehajam po hodnikih in učilnicah, kjer ima vsak lijak in obšlesena stena in vse, kar je še ostalo iz 90-ih svojo zgodbo. Ne me tako preplašeno gledati gospa ravnateljica, to se fizično zgodi samo 3-krat na leto, ko pridem na volišče, ampak imam kot ustvarjalec ta privilegij, da lahko tovrstne sprehode realiziram s pomočjo svoje bujne domišljije. Tako, ob tej priliki bi se rad tudi zahvalil vsem delavcem te šole, ki ste poskrbeli, da mi ta ustanova